ton kitara, inštrument za narodno zabavno glasbo. To je tvoj produkt, najboljše, da boš sam povedal par stvari v njej. Se pravi, najprej, odkje je ideja za novo kitaro ton, če pari besedah poveš? Ja, to je tako. Ideja se je podrodila, kaj narediti, kako narediti kitaro, ki bo zelo, zelo dobro delala na odru, se pravi, odr, predvsem odr, vaje, uno, tretje, ker vsi veste, da 95% uporabljate elektroniko, 10% ali pa 5% pa snemate. Ne. Zdaj, nekaj narediti, vsi veste, da sem jaz prej delal Castello kitare, približno 10 let, in za tiste Castello kitare sem razvil to elektroniko, ki je zdaj, ki sem jo uporabljal na Castello, zdaj sem jo pa preselil na to kitaro. Se pravi, jaz sem hotel narediti neko kitaro, ki bo glede na situacijo, finančno, kakršne pa smo, dostopnejša, pa da bo saj približno toliko dobro delala, kot je Castello. Castello se je zelo dobro parjela in zato sem probal narediti eno zadevo, na katero bom lahko obesil ta magnet. Tako je nastala tale kitara, to je v glavnem glavni cilj bil. Kako narediti nekaj, da bo sprejemljivo, pa da bo delal tako, kot mora delati. Odkje ime Ton, ki je gor na glavi kitare? Ja, Ton je čist preprosto. Ton je v bistvu moja firma, ki je že 20 let. Se imeljno to noben ne ve, ker nisem noben. Do zdaj sem jaz delal za tujce kitaro. Vsi veste, da je bil tujc italijan, naročnik Castello. Jaz sem za njega delal, zdaj sem pa prvič naredil nekaj za sebe in sem jo ponoval po moji firmi. Čist preprosto. Ton. Povej mečke več mogoče o samih lastnostih. Kako, iz česa je narejena, kakšen les je uporabljen in te zadeve? Ja, kitaro. Pri kitari sem uporabljal, kot tudi ostale, boljše kitare. Masivno zgornja plošča je smreka, ročno dobljena, se pravi zdobljena plošča. Ni krivljena, ampak je dobljena. To je pomen 3 cm pa pol debela kos smreke, ki je od znotri zdobel pa od ozun, kot violina, nekako violinsko se temu reče. Potem za vrat sem uporabljal mahagoni. Mahagoni ima blazno dobre resonančne lastnosti. Ubiralko, vsi veste, da če hočeš, da dobro resonira, mora biti nekaj trdga, to je ebenovina, pa bridge ebenovina, to je bistven podatek. Vse te inlejni noter, vsa ta je biserovina, original Mother of Pearl školka. Potem smo gor pripeli od Gibsona Grover Sponerje, se pravi, da je to intonacijo drži. Fiksni bridge in pa elektronika, ki sem jo prej omenil, aktivna, Schaller firma, pod mojim imenom izdeluje že več kot 15 let zdaj to. Tako da je v bistvu aktivna, zadnje je baterija, poraba baterije je zanemrljiva, približno na 4-5 let menjate baterijo, tako da materiali so res dobri v elektronki, preverjeno, v bistvu pozabaš, kdaj si jo odnotar dal, kaj toliko malo žre. V glavnem in ta cel paket skupaj je nastala ta kitara. Se pravi, koliko pa neseš to kitaro na špil ali pa na vaje? A ja, pozabil sem povedati, ja. Naredili smo zelo zanimiv. To mi je pomagala ena zelo, zelo moja dobra prijateljica, ki pač živi v Ameriki, ki dela s Kitajci, ki meni niso hoteli poslušati. Sem hotel, da bi mi nekdo izdelal za sprejemljivo ceno kavčke, ne? In so hoteli, da mi naredijo lahko ponaročil, samih mora biti 2000. Ne? Potem je ta prijateljica Vesna pomagala, ki z njim sodeluje, da so naredili manjšo serijo kavčkov, prav ponaročili za to kitaro. In je res dober izdelek, ultra lahek kavček, v bistvu, ki je kot darilo zraven, ko kitaro kupite, dobite v kavčku, tako da je, mislim, da je kilo pa pol tehta, tako da je v redu. Zdaj povej, je kakšen razlog, da bi to kitaro kupil, s čem bi ti povedal? Zakaj bi kupil? To je tako, jaz ne trdim, da je to najboljša kitara, to je ena izmed kitar, ki je na trgu. Vsak kitarist, zagovarjam pa eno stvar, ne. Kitarist, jaz sem včas delal po naročilu kitare, to je 15-20 let nazaj. Zdaj zagovarjam eno stvar, ne. Kitarist, vsak, nima veze, kjero zvrst glasbe igra, mora kitaro na sebe dati, sprobati jo in jo občuti. Ali mu pade, ali mu sede, ali mu nasede, ne. Jaz sem včas po naročilu kitare delal, je bilo zmertko. Mido so se lahko pogovarjala, problem je bil to, ker kitarist lahko da imel veliko denarja, ne. Pa se je zmišljival, jaz bi imel to, jaz bi imel bobingo, jaz bi imel benovino, jaz bi imel ne vem kakšne eksotične vrste lesa, ni pa nikoli vedel, kaj bo vam prišlo. Ne. In pol včas je koštalo, ne vem, 2-3 tisoč evrov, pa ni bil rezultat tako, kot so se oba želela. Ne. Tako da jaz sem še zmer zagovornik tega, inštrument moš ti v roko, da ti ga dam, da ti primem
in elektronsko, in akustično, in če ti sede, se odločiš in ga kupaš. Zaradi tega jaz zagovarjam, da je treba prej probati, ker nikoli ne veš, kva bo na koncu spekali.